staro srednjeveško mestno jedro, bogata zapuščina celjskih grofov, romantične ulice, majhni kotički za skrivnostne in zaljubljene trenutke v mestnem parku, veličastna pročelja stavb, ki razkrivajo raznolikost preteklosti, čudoviti trgi, prijazni ljudje, dobrodošli v Celju. Zapeljiv, mogočen, temačen, strašljiv, celjski. Vse to je stari grad Celje. Grad je bil v lasti celjskih grofov, ki so sloveli ne le po velikem ozemlju, ampak tudi po junaštvu. Težko si predstavljamo ves blišč, ki jih je spremljal na vsakem koraku. V času Friderika II. In njegovega sina Urha so pokazali tudi veliko vojaško moč, še posebej proti Habsburžanom. Izumrli so leta 1456. Celje je bilo že takrat mesto ljubezni, saj se je tu odvila ena najlepših ljubezenskih zgodb na Slovenskem. Tu se je zgodila prepovedana ljubezen med Friderikom II. In Veroniko Deseniško. Bila je zgodba z nesrečnim koncem. Danes na gradu potekajo številne prireditve. Grad je v procesu obnove in počasi spet dobiva prvotno podobo. O gradu in njegovih stanovalcih kroži veliko legend. Zraven mestne knjižnice se nahaja stara grofija. Pred njo se nahaja lapidari, ki je ostanek iz rimskih časov, v njej pa se nahaja tako imenovan celjski strop, ki je poslikan. Kdo ga je poslikal, ni znano. Celje ima poleg lepo urejenega mestnega centra tudi zelo velik park. V njem se nahaja hiška na drevesu, ki je iz majhne opazovalnice prerastla v velik univerzalen prostor za druženje. Zdaj se tam odvijajo koncerti in razstave. Celjski grofje so imeli poleg zgornjega gradu tudi spodnji grad ali knežji dvorec. Ta se nahaja v mestu in naj bi bila z zgornjim gradom povezana s predorom, ki ga niso našli. Danes se v spodnjem gradu nahaja pokrajinski muzej. Zelo zanimiva je razstava Celje mesto pod mestom, kjer se nahajajo ostanki vil, obzidi in celo rimske ceste, ki je vodila čez mesto. Na trgu celjskih knezov se nahaja Narodni dom, kjer ima prostore mestna občina Celje. Ob nastanku je bil simbol slovenstva. Še danes ima vlogo kulturnega doma, saj so v njem 4 dvorane. Pred njim stoji kip, posvečen Josipu Pelikanu, celjskemu fotografu. Če pot nadaljujemo mimo trga celjskih knezov, zagledamo Marijino cerkev. V njej se nahaja grobnica celjskih grofov. Čez cesto se v prostorih nekdanjega magistrata nahaja muzej novejše zgodovine Celje. Ima edini otroški muzej na Slovenskem, ki se imenuje Hermanov brlog. Na Krekovem trgu se nahaja celjski dom, ki so ga zgradili Nemci in je bil protivtež narodnemu domu. Zgrajen je v gotskem stilu. Na trgu stoji kip Alme Maksimiliane Karlin, ki je bila svetovna popotnica, pesnica, zbirateljica in pisateljica. Ima kovček in se vrača z železniške postaje. Na glavnem trgu stoji sramotilni steber s podobo Marije. Na tleh lahko vidimo znake za rimsko cesto. Na drugi strani stoji stolna cerkev svetega Danijela in celjska glasbena šola. Na Savinjskem nabrežju se nahaja tudi eden od obrambnih stolpov obzidja, imenovan vodni stolp. Celjska okolica je prav tako zanimiva kot celjsko jedro samo. Seveda se v Celju ne končajo vse skrivnosti celjskih grofov, kaj šele vse lepote tega dela naše Slovenije. Ko boste stopili na ulice Celja, boste stopili na ulice, po katerih hodijo ljudje že stoletja in ne pozabite, da ste po obisku Celja postali del velike pravljične zgodbe o mogočnem mestu na bregu Savinje.